Drsališče v Krškem vsako leto popestri zimsko idilo v mestu, obiskovalcem pa poleg drsanja omogoča druženje in zabavo. Zato so pridobitev tudi letos pozdravili številni občani. V času našega obiska pa so let in drsalke preizkušali učenci osnovne šole Jožeta Gorjupa Kostanjevica na Krki. Zelo se zabavam in zelo dobro znam drsati, zato mi je pa všeč. Meni je fajn drsati, ampak mogoče me je tudi malo strah, da bi padla, ker me enkrat so tako padla, da me je ful vse bolel. Drugač pa fajn mi je, zato ker imamo tako dobre učiteljice, pa nas nadzorujejo, da smo varni. Danes mi je zelo dobro, pa šele tretjič se drsam. Najbolj mi je všeč, ko grem naprej, pa ker delam lahko obrate. Velikokrat smo že drsali z družino, mami vsako soboto hodila v mladosti, po Celju in me je še ona naučila drsati. Danes smo z dvemi razredi prišli na športni dan, na zimski športni dan. Zadnja skupina v bistvu od treh, smo že tretji dan. Vsak dan sta bila dva razreda, tako da smo zajeli od prvega do petega razreda vse otroke in jih odpeljali na malo drugačen zimski športni dan, kot smo bili do sedaj navajeni. Drsališče iz naravnega ledu na 200 kvadratnih metrih stoji v peščconi pri mladinskem oddelku Valvazorjeve knjižnice. Drsališče je občina Krško uredila v okviru projekta Mar nam je za skupnost, Športna zveza Krško pa sodeluje s šolami in skrbi za izvajanje tečajev drsanja. Športna zveza Krško v okviru projekta Mar nam je za skupnost, to je evropskega projekta, sodeluje tudi z osnovnimi šolami. Dejansko z osnovno šolo Krško sodelujemo v tem smislu, da se izvajajo tudi interesne dejavnosti pod vodstvom Helene Drakulič. Ona je dejansko vaditeljica drsanja. Prav tako pa ona vodi v naše vadbe v popoldanskih urah, to pa bom rekel za izven, torej za vsakogar. Lahko pride otroci iz cele Krške občine tudi izven. Imamo kar tri skupine popoldanske tedensko in tudi te so kar lepo popolnjene. Dejansko imamo že skoraj vse zasedeno za naslednji mesec. Drsanje je brezplačno, prav tako izposoja drsalk. Vsako popoldne, dejansko za izven je od 3 do 7, torej izven teh vadbenih ur, torej izposoja je brezplačno, prav tako je brezplačno tudi sama drsalna površina, torej tudi če prinesete svoje lastne drsalke, je vse brezplačno. Ne. Prav zaradi tega mislim, da je tudi obisk precej visok. Imeli smo tudi tam okoli 130 pač sodelujočih. Dejansko pa je vsak dan na površinah od 40, 60, 80 občanov. Pogodbena vrednost za dobavo in montažo drsališča je znašala dobrih 60 tisoč evrov. Gre za evropsko financiran projekt. Je vključenih več občin iz Posavja, tako da na nek način gre za regijski projekt. Seveda tisti del, ki sodi v občino Krško, pa je drsališče. No, potem je treba povedati, da smo v občini Krško že pred leti poskusili z ledenim drsališčem, vendar smo imeli smolo v tistem letu, da je bilo res izredno toplo in so bili stroški električne energije izjemno visoki, pa tudi sama postavitev in stranitev ni bila ravno poceni. Tako da, če gledamo te stroške in pa stroške postavitve drsališča, ki je sedaj, ki je v lasti občine Krško in je se skupaj stalo nekje okrog 60 tisoč evrov, smo se že takrat precej približali temu. Drsališče je torej dobro zaživelo in nudi možnost drsanja tako izkušenim drsalcem kot tudi začetnikom.